Lep in prijazen večer želim iz Dunaja. Natančneje nahajam se na Kroški cesti oziroma, kot pravijo domačini, Kartenstraße. No, tukaj vidite, da so že prižgali predbožične novoletne lučke, ki osvetljujejo mesto in mu dajejo znameniti dunajski čar, ki pa je osnova seveda, da ga obiščejo turisti vsega sveta. Namreč Dunaj ima skoraj toliko turistov kot celotna Slovenija skupaj. No in tukaj je seveda tudi veliko nakupovalnih ulic, kot so Kartenstraße, Graben in seveda najbolj znamenita Kolmarkt. Na njej boste našli najbolj eminentne blagovne znamke, ki se lahko predstavijo in seveda ponudijo marsikaj pomembnega. Seveda za tiste, ki imajo denar. Zanimiva kavarna Sluka se imenuje. Ta je res vedno lepo okrašena. In da boste verjeli, začela delovati leta 1891 in še vedno deluje. Seveda, tile fantje in dekleta izdajajo tako imenovani zanimiv časopis, ker vam seveda za namestilo gradijo tudi vašo fotografijo. No, pa pojdimo naprej še na ulico Graben. No in preden zavijemo na Graben, pogledajmo še tole. No, tukaj se imenuje ta del Štefan plac ali pa Trg svetega Štefana in zanimivo je, da je tukaj vhod v podzemno železnico, kjer se lahko odpeljete s progo U1 in U3. No, mi se bomo pozneje z U3. No, pa pojdimo naprej do Grabna. No in preden zavidimo na ulico Graben, seveda ne moremo mimo tega znamenitega trga, ki je osrednji trg mesta Dunaj, kot prej omenjeno Štefan plac oziroma po naše Trg svetega Štefana, z znamenito katedralo, znamenito kavarno, ki se imenuje Aida, vendar z ono Aido, ki vi mislite, nima veliko skupnega. No, tukaj je še ena od trgovin in ne vas ne moti, da so ravno zdaj začeli zvoniti zvonovi, ker je polna ura, torej je ura v tem trenutku na Dunaju 20. In sedaj bomo zavili proti ulici, kot obljubljeno, Grabno. No, pa pojdimo naprej. No, to je ulica Graben. Zanimiva nakupovalna ulica v središču mesta Dunaj, kjer si lahko privoščite v nekaj lokalih, ki so vedno odprti tudi po zimi. Vidite, zunaj ogrevani so na ta način, da vam ni posebej hladno. In mi smo imeli srečo, da smo danes v samem središču mesta, ko so prižgali tele lučke oziroma velike luči. No, vse te luči so postavljene tja do še bolj znamenite ulice, ki se imenuje Kolmarkt. Na njej lahko najdete, kot že rečeno, marsikaj zase, če imate seveda na svojem žiroračunu veliko denarja. Če ne, vidite, tu imajo še vedno delujočo napravo za to, da si lahko nalijete vodo za stonj. Teh naprav imajo na Dunaju zelo veliko. In zelo zanimivo je tudi tole. Na Dunaju boste našli veliko takšnih lokalov, kjer si boste lahko privoščili znamenite dunajske klobase, seveda niso kranjske, ampak so v bistvu avstrijske. No in pojdimo naprej.
No in sedaj se približujemo enemu od zanimivih dodatkov ulici Graben, sicer temu kužnemu znamenju, ki so ga resnico ljubo postavili takrat, ko so se v Avstriji zdebili kuge. In v to določeno željo so si izpolnili tisti, ki so mislili, da bodo z takimi kužnimi znamenji tudi bodoče odgnali kugo, kar seveda žal ni res. Je pa spomenik oziroma tale kužno znamenje res nekaj posebnega. No, tu je zanimiv objekt Grabenhof, res ena od zanimivih zgradb, no pa pojdimo še nekoliko naprej. No, da veste, obrnili smo se in sedaj zopet gledamo na znamenito ulico Graben. Po tej cesti pa ponovadi pripeljejo jakerji. Znamenitost Dunaja, ki se je obnesla in prinaša seveda lastnikom jakerjev veliko denarja. No in še ena zanimivost, tole, poglejte, ne boste verjeli, v samem središču imajo stranišče, moško in žensko. In seveda, da se ve, stranišče je za pisare zastonj, drugače pa treba odšteti za uporabo stranišča 50 centov. No, in pojdimo še naprej. No, smo še vedno na Grabnu. In zanimivo je to. Tukaj vidite dva kioska ali bifeja, zunaj kakorkoli hočete. Postavijo ga vedno predstavnik Lions kluba Dunaj Belvedere. In seveda z namenom, da zbirajo denar za pomoči potrebne. To se vedno dogaja na Dunaju in to je tradicija. Tu lahko naročite kuhano vino, punč in ostale stvari. No, pa pojdimo naprej. No in sedaj smo že na znameniti ulici Kolmarkt. En od najbolj znamenitih ulic, vidite že po tem objektu, da je tukaj tisto, ki zahteva denarnico oziroma zanimivo in tako imenovano prodorno kartico, črno, zlato in tako dalje. Še ena stvar, to je ena od zanimivih trgovin Julius Meinl, ki so med najstarejših družb na Dunaju in tukaj v središču mesta ima svojo trgovino. V tej trgovini boste seveda našli preko 15.000 izdelkov, ki pa seveda niso poceni. Med njimi pa je zanimivo, ne boste našli, vsaj po našem mnenju ne, nobenega od slovenskih. No, pa pojdimo naprej. No, smo še vedno na Kolmarktu, a naša želja je, da vam pokažemo nekaj trgovin, ki nekatere obnavljajo, kjer boste, kot rečeno, lahko veliko zapravljali, če imate seveda dovolj denarja. Vse poznate te trgovine, ne? No, pojdimo še naprej. Smo še vedno seveda na Kolmarktu. In tukaj pred vami je zanimiva kavarna, slaščičarna, prej kot kavarna, Demel. In ne boste verjeli, pravijo, vse tako pravijo, da tukaj izdelujejo oziroma pripravljajo najbolj znamenite
jabolčne zavitke. In sicer ne boste verjeli od leta 1886. In tukaj pred ljudmi vidijo vsi v živo, kako pripravljajo tudi zanimivi carski praženec. No, kot vidite, ravno nekaj snemajo, mi pa bomo vam pokazali v bistvu ta zanimiv del, kjer pripravljajo, kot rečeno, ta prašenec v teh posodah javno, da vsi vidijo in seveda nihče ne more reči, da ni pravi. In tukaj vidite eno stvaritev, ki so jih pripravili slečarji družbe Demelj, ki je že družba in ima seveda marsikaj za ponuditi. Mislim, ki seveda pridejo v njihovo slečarno, morajo pa nekateri, ki si isto želijo, počakati, da pridejo na vrsto. Vrsta je dolga. No in pojdimo še naprej. No in sedaj se počasi bližamo področju, kjer so seveda carske palače. In to je znameniti Hofburg. Vidite, tukaj pred vami je enkraten osvetljen in pred dnevi so imeli tu še pred to stavbo kar nekaj gradbenih odrov in ograje. Danes je to vse prazno in kot vidite, to je znameniti Hofburg. Palača ali pa vhod v palače, kjer so nekoč živeli, delovali predstavniki naše predpretekle države in sicer kot vedno pridejo tudi policisti, ki skrbijo za red. In tule je seveda zanimivo, da najdete veliko policistov v mestu, zato ste v področju Dunaja vedno varni, ker so prijazni, ustrežljivi in ne delajo težav. Sedaj bo mimo pripeljal mestni avtobus, ki je zastonj. Njegov namen pa je 30 taki, ki vas vozijo v samem središču mesta, namenjeni pa so tudi domačinom, da se lahko iz ene točke v drugo točko pripeljejo zastonj, da ni treba skrbeti, ker so same središče mesta, da bi imeli težave z prometom. No, to je bil naš prispevek za vas iz Dunaja. No, kot vidite, tudi tukaj delajo, ker je tako prav. Lepo se imejte, lep prijazen večer vam želim, kjerkoli ste iz avstrijske prestolnice Dunaja, izpred palače Hofburg, ki je nekaj enkratnega, edinstvenega. Notranjost teh palač pa je impozantna. No, zdaj prej končujem. Lepo se imejte in na dan 16. novembra 2023 vam želim, da boste kjerkoli lepo praznovali. Če boste prišli na Dunaj, boste videli to, kar smo na kratko posneli. Nasvidenje!